Dragi otroci, spet je tu samo za vas Prešerna pravljica za kratek čas. Mali lunin vran. Trije stari vrani so zdolgočaseno čepeli na veji. Tu se nikoli nič ne zgodi, je zakrakal prvi. Ja, tu se nikoli nič ne zgodi, je zastokal drugi. To ne drži, je odkimal tretji. Spomnite se malega vrana s srebrnimi krili. Srebrnimi krili? Tak se je prikazal le v tvojih sanjah, sta se mu zarežala prijatelja. Že prav, kar spomnite se cele zgodbe. In stari vran je začel pripovedovati. Vsi mladički v naši vranji jati so se že izvalili. Le v zadnjem gnezdu je še ležalo eno jajce. Potem je tudi to jajce počilo in iz njega je pokukalo drobceno bitjece z velikim na stežaj odprtim kljunčkom. Čez nekaj dni smo se zbrali ob gnezdu, da bi si ogledali mladička. Ljubi bogec, kako si klavaren, sem se ponorčeval iz njega. Za 10 takih bi bilo prostora v tem jajcu, je pristavil drugi. In tole naj bi enkrat zraslo v vrana, je dodal tretji. Mali vranček je bil res izjemno majhen. Mogoče smo se prav zaradi tega iz njega kar naprej norčevali, mu nagajali in ga trpinčili. Malček bi se tako rad igral z nami, mi pa ga nismo hoteli v naši družbi. Poslušaj ti, ne bodi ga treba, perja nimaš, leteti ne znaš, kaj bi sploh rad od nas? Smo se drli drug čez drugega in ga odganjali proč. Kako smo bili zlobni. Črno perje pa je zraslo tudi malemu vranu. Postajalo je daljše in gostejše in tako se je končno lahko začel učiti letenja. Prvi poskusi so bili kratki in negotovi. Sledili so skoki z vej in ker je trmasto vztrajal, so se poleti daljšali. Bil je nadarjen in zelo gibčen in tako je kmalu postal najboljši letalec v celi jati. Bi se zdaj lahko igral z vami? Nas je nekega dne spet vprašal. Seveda, sem velikodušno zakrakal. Le še na luno moraš poleteti in ko se vrneš, boš naš. A na luno? Je malčku vzelo sapo. Saj sploh ni daleč, sem ga dražil naprej. Ko smo bili mi tvojih let, smo to počeli vsak dan, je navihano dodal nekdo. Tistega večera sem videl malega vrančka, kako je nepremično zrl v bleščečo srebrno luno. Kar naenkrat pa je zamahnil s krili in poletel v temno nebo. Više in više proti luni. Moral bi ga zaustaviti, ga poklicati in mu povedati, da je bila vse skupaj le slaba šala, vendar sem le nemo strmel za njim. Končno me je premagal spanec. V sanjah sem spet zagledal malega vrana. Vedno više se je vzdigoval in bitje njegovega drobcenega srčka mi je butalo v ušesih. Zazdelo se mi je, da se je dotaknil lune in za trenutek me je zaslepila bleščeča svetloba. Ko sem ga spet ugledal, je lebdel v zraku nad menoj s široko razprtimi srebrnimi krili in žarel je kot luna. Potem so ga zapustile moči. Prelepa srebrna krila so postala zanj pač pretežka. Neusmiljeno so ga vlekla navzdol in kot uvel list je pristal na tleh. Odprl sem kljun, da bi zakričal, pa so me pokrila njegova srebrna peresa. Popolnoma zmeden sem se prebudil in potem vso noč nisem več zatisnil očesa. Naslednjega jutra smo malega vrana našli v živi meji blizu starega hrasta. Globoko v sebi sem vedel,
da je poletel bliže luni kot kadarkoli kak drug ptič. Čeprav je zdaj ves negiben in nemočen ležal v vejah, je imel res junaško srce. Zgrnili smo se okrog njega in čakali, kaj se bo zgodilo. Ob njem je tiho ihtela njegova mama. Mene pa je stisnilo pri srcu ob misli, da je mali Vran morda mrtev. Kar naenkrat pa je odprl oči. Mama ga je tesno privila k sebi. Ptiček pa je tiho vzdihnil. Ni mi uspelo. Le meni je bilo jasno, kaj je s tem mislil. Veš, sem zajecljal, saj tudi nam ni uspelo. Le znebiti smo se te hoteli. Niti pomislil nisem, da boš res poskusil odleteti na Luno. Mi lahko oprostiš? Namesto odgovora se je mali Vran pognal v zrak in zaklical. Pridite, igrajmo se! Šele takrat smo opazili srebrno pero, ki se je lesketalo v njegovi perutki. In vsi skupaj smo odleteli v svetlo in jasno jutranje nebo.